Domovi za starejše so čedalje bolj polni, čakalne dobe pa se daljšajo. Ena izmed rešitev za pomoč starejšim osebam, ki obnemorejo, je nega na domu. Če si izberejo tudi našo storitev, ki jo mi izvajamo, pomoč družini na domu, in če imajo potem poleg sebe še eno osebo, ki pozna neke osnove iz nege, iz fizioterapije, iz ohranjanja psihofizičnih sposobnosti, če imajo takšno osebo doma, da lahko res doma preživljajo eno tako lepo, kakovostno starost. Je pa fajn, da ko oseba pride iz bolnišnice, ima to storitev na voljo takoj. Sicer zdajšnji zakon, ki je v pripravi, zakon o dolgotrajni negi in oskrbi, to predvideva in upam, da bodo to tudi uspeli realizirati. Izobraževanja se je udeležilo okoli 20 ljudi. Izobraževanje je bilo brezplačno, tudi prevoze smo organizirali brezplačne za vse tiste, ki lastnih prevozov niso imeli. Med drugim so izpostavili pomembnost psihofizične kondicije starejših, zato so pripravili praktično delavnico, kjer bomo pokazali predvsem pravilne pristope pri dvigovanju, pri obračanju, pri nameščanju starostnika v postelji, če le ta iz nje sploh ne ostaja. Pomembni so tudi različni pripomočki. Na voljo so različne vrste, različne hodulje, različne postopoma gremo od palic, birgel, hodul za razbremenjevanje, hodul samo za lažjo oporo pri motnjah ravnotežja, razni drsni krožniki, razne transfer deske pri prestavljanju dvigala pri popolnoma nepokretnem bolniku. Pobudo za izobraževanje so sicer dale občine Trebnje, Šentrupert, Mirna in Mokronog Trebevno.